Dobar dan. Lepo priložnost, da pozdravva vse študente ob začetku študijskega leta. Pozdravljeni. Ne? Pa, so upada začetek študijskega leta tudi z parlamentarno razpravo o noveli zakona o visokem šolstvu. Prav danes je tekla poglobljena razprava na ustreznem parlamentarnem odboru, kjer so se ukvarjali z vprašanjem med drugim, ali je dopustno, da deli visokošolskih programov potekajo v jeziku, ki ni slovenski. Odločitev odbora je, da se skliče za november nek širok forum, na katerem bi to razpravo, ki bi jaz mislim, da je koristna, nadaljeval. Hkrati pa, tako kot sem jaz razumel, odločitev današnjo ustreznega parlamentarnega odbora se zastavlja vprašanje, v kolikšni meri dejansko poangležit visokošolske programe oziroma v kolikšni meri dovoliti, da bi se visokošolski programi izvajali v jeziku, ki ni slovenski, torej ki je angleški, ne? Verjeten ta predavanje ne bodo tekla v latinščini, stare grščini. Jaz predlagam latinščino. Drugem. Latinščini. Predlagam latinščino. Zakaj ne grščine? Za začetek latinščino. Zakaj? Zato, da ne bo ne angleščina in ne slovenščina. Ne? Ampak zakaj latinščina? Mislim, zaradi tega, ker je latinščina je jezik, ne vem, vednosti. Lej, enkrat sem se zelo, tukaj sem gledal en zelo zanimiv film, ki je govoril o enih zelo globokih človeških vzgibih, ljubezni, vednosti, bita, pitnosti, skratka nečesa, kar je redko kdaj ufilmljeno ali uekranjeno. Ne? In ne vem, koliko časa sem gledal ta film, ko sem naenkrat pozabil na to, da ni imel podnapisov. Ne? Teko pa je bil pa je v angleščini. V angleščini. Se pravi, s čim sem se takrat ukvarjal? Ukvarjal sem se z stvarjo samo, z bistvom tistega, kar film sporoča, z bistvenimi vprašanji življenja in tako naprej. Ne? In to bi bilo lahko analogno vednosti. Ne? Torej, razprava o tem, ali je na slovenski univerzi dovoljeno predavati v angleščini, se mi zdi, da je sekundarnega značaja. Ne? Se pravi, nimam, ne vem, kako izdelan tega stališča, ampak zdi se mi, da tisti, ki v bistvu pretirano poudarjajo to vprašanje, hoče povedati na nek način, ne, da je treba tehnologija jezika zakanonizirati do take mere, ne, da lahko zapreš plotove in znotraj teh plotov potem postaviš svoj aparat, ne, ki ni na prepihu, ni na konkurenci ni in tako naprej. Ne, a veš, ja. To je samo po sebi sporno. Ne. Na drugi strani, slovenščina je subjekt, je jezik našega države, jezik našega naroda in si zasluži preživeti in to tudi na akademski način. Ne? Zdaj, samo po sebi je umevno, da na Ljubljanski univerzi na oddelku za nemščino bodo nemško govorili. Ne? Seveda. In na grškem bodo grško govorili, na tečaju, če greš v nemščino ali pa francoščino ali karkoli, se trudi od prvega dne ne govoriti slovensko in to na slovenskem ozemlju. Ne? Ja. Mislim, v čem je problem, jaz ga resnično tukaj ne vidim. Ja. Ne? Tudi sedanja praksa in tudi čez zakonodaja omogoča prihod učiteljev iz inozemstva, ki tukaj predavajo najpogosteje v angleškem jeziku. Veš, je tle bolj... In to je dobro. Se se vprašava, simptom česa sploh je ta debata ali pa ta skrb, ne? Simptom česa je to, ne? Jaz imam tako, a veš, tako kot verjetno ti, a veš, imam vtis, ne, da je debata o jeziku pravzaprav debata o nečem drugem, ne? Ja. In, ne, je med drugim tudi debata o tem, pravzaprav, okay, kaj je univerza, kaj je visoko šolstvo, ja, ja. Ne, a veš, a je univerza nekaj, kar te opremlja z utilitarističnim znanjem, veščinami, ki jih lahko neposredno naslednji dan uporabiš v proizvodnem procesu, ne? Ali pa je univerza morda vendarle nekaj drugega. Tukaj je že ena, kako ti ne rečem, že bolestna
bolečina strokovnjakov, pedagogov v Sloveniji je ta, ne, da je javni prostor, prostor javnega šolstva praktično že izgubljen. Ne. Izgubljen je pa pač zaradi tega, ne, ker slišimo iz najvišjih mest in to te dni, ko so bile neke nagrade podeljene. Tudi, ja, nagrade za pedagoške dosežke, nagrade za nagrade vezane na dolgoletna dela v pedagogiki in tako naprej. No, in tam je nastopal predsednik države ne kot simbol nečesa, kar bi te nagrade naj simbolizirale, ampak kot simbol kulture, ki v ta trenutek prevladuje v mondenem, ali pa če hočeš v pojavnem svetu, ne, ne v liberalno pojavnem svetu. In njegov govor tam bil zasukan približno tako, ne, se pravi, s predpostavko utilitarizma, s predpostavko uporabnosti znanja, uporabnosti v smislu neposredne povezave z gospodarstvom, v smislu gazelci in tako naprej, čeprav na ta način ne izrečeno, pa izrečeno, da se danes ljudje učijo za poklice, ki jih še sploh ne poznajo. Ne. To je neka fraza, ki smo jo poslušali v teh bruseljskih predavanjih in tako naprej. Ne. In po ameriških in tako naprej. Hočejo pokazati, da smo v neki blazno progresivni, hitro rastoči se družbi, tako rekoč, cel svet je ena sama velika gazela, ena velika gospodarska korporacija in mi moramo dohitevati ritem tega sveta, ne, to centrifugo, ki jo je nekdo zalaufal in se hkrati v posvečenih ustanovah vednosti in znanosti ne vprašamo, kdo pa je priklopil to centrifugo, da teče tako hitro, kot je tako nenormalno hitro procesira naše življenje, tako da ga več ne zmoremo. Tako da se zdaj ne zmoremo več učiti, tako da bi vedeli, kaj bomo počeli čez 10 let, ker se učimo za poklic, ki ga sploh še ne poznamo. Kakšna neumnost pa je to, ne? Skratka, veš, to, da pedagogi upozarjajo, da se treba vrniti v izhodišče vednosti, ki je vrednota sama po sebi. To se pravi, da more nekdo kot dijak preprosto brati knjige, imeti sposobnost memoriranja, sposobnost procesiranja, rečemo, opisovati zgodbe, recimo se vključiti v neke matematične modele brez problemov, jih razumeti in se ob tem nujno tist trenutek ne spraševati, ali bom jaz od tega lahko imel nekaj kot poklic, ali bom jaz, a veš, kar običajno, ko se med ljudmi pogovarjaš, jaz zelo veliko počnem zraven tega, kar sicer delam, ne, pa rečejo, zakaj boš pa to rabil, ne. In na zmeraj problem odgovoriti, oziroma jaz ga nimam problem, oni imajo problem slišati, da jaz to ne delam zato, da bom rabil, ampak delam zato, ker mi je zato... Čekaj, rabiš francoščino, jasno. Če se vse po angliščk zmeniš. Ja, no recimo, ne. Zakaj bi nekdo rabil v tem primeru latinščino, ne, če se lahko vse po angliščko zmeniš, ne? Ja. Veš, in to je tisto, kar je, jaz sem v teh pedagoških zadevah bil vedno relativno slab, ampak ljudje, ki to znajo, ne, so me pa naučili, ne, da če se ti teleološko učiš, to se pravi ciljnostno, za nek cilj, to se pravi rečeš, učim se, največja neumnost je to, da jedna reče recimo tudi 3 je lepa ocena. Ne? Potem pa reče, se bom učil za 3. Če se ti učiš za 3, boš se sigurno dobil nezadostno. Če se učiš za 5, boš dobil 3, če se učiš za to, da boš znal, boš imel pa 5, a veš. No in to so stvari, v katerih, kot rečeno, sem jaz tup in glup vedno bil, a ne, da upam, da nisem več sicer, ampak naučil sem se pa nečesa, ne? Da vednost sama po sebi je ena izredno lepa stvar, izredno, bom rekel, življenje nagrajajoča stvar, od tega se v življenju naješ in napiješ vseh dobrot, znanja, vednosti, umetnosti, vsega, kar hočeš in na koncu koncev celo radosti življenja, če hočeš. Ne? In na koncu vsega, ko s tem sploh nisi računal, te to znanje, ta vednost, vse, kar imaš in kar je v bistvu največji kapital, je edina stvar, ki jo neseš s sabo, ko umreš, če tako rečem, ne? Pravzaprav najbolj uporabna stvar. Vse, kar danes v življenju počnem, sem pridobil za znanjem, ki ga nisem načrtoval, ki ga nisem usmerjal v nek končni poklic ali pa v nek uspeh ali pa v nekaj. Najbolj so mi koristile stvari, ki sem jih delal popolnoma same zaradi njih samih. Ne? Veš, in torej, zdaj pa imamo problem javnega šolstva, ki se orientira izključno pod ideologijo tega centrifuge, ki se je pa po domač povedan reče, neoliberalizem in gre pa pač na to noto, da se moramo iz sebe iztisniti zadnje atome energije, zadnje atome svojih sposobnosti, zadnje atome svojega zdravja in vsega, zato da bi zagotavljali lahko mogoče še nekaj milimetrov nad minimumom naše eksistence, naše prosperitete, v končni fazi pa naš napor vreden tolk, ne, da se ne da povedati, ampak dobi ga pa kapital, ne, dobi ga pa nekdo, tisti 1%, ki na koncu modelira v svet s to centrifugo, ki v bistvu privija obrate na centrifugi. Ne. In ta ekonomizem, ki je prevzel
našo proračunsko debato, a ne, je povzročil, da je pa proračunska debata prevzela naše šolstvo in šolstvo je na koncu prevzelo brezinteresno vednost. Ne. Zdaj se o tem pogovarjamo. To je ena zelo žalostna zgodba in na koncu te žalostne zgodbe se seveda pojavijo alternative, ki rečejo, mi smo pa nekoliko drugačni in to je zasebno šolstvo. Zasebno šolstvo pa seveda za svojo odličnostjo in plačljivostjo zadeve spet vrne v izhodišče neoliberalne ideologije. In smo v začaranem krogu. In seveda zdaj tisti strokovnjaki, ki z bolečino gledajo, kaj se dogaja, obupujejo. Ne? Obupujejo ne? Tako kot, in seveda pravijo, bitka je izgubljena. Ne? Jaz ne vem, če bitka je izgubljena. Jaz mislim, da je bistvo vednosti ravno v tem, da te nagrajuje tudi za tem bazičnim temeljnim optimizmom, da bitka nikoli ni izgubljena prvič. Ne? In drugič, da te vednost spodbudi še enkrat nazaj rečeno k temu optimizmu, da se nikoli ne predaš in rečeš, dokler bom dihal, bom nudil odpor nečemu, kar je narobe. Ne? Jaz mislim, da je vedno sama po sebi tudi normativna, da tudi pove, kaj je prav in kaj je narobe in nas v bistvu napeljuje k temu, da delamo, kar je prav. Ne? In tisto, kar je, dobro, zdaj sem se malo začvekal, ampak le, tisto, kar je res bistveno, ne? Vedno znova, ko iz te pozicije gleda našega predsednika Pahorja, si mislim, ne? Pa kdaj bomo dobili predsednika. Ne? Spodobnega predsednika države. Ne? Ker on je imel nekaj menda napisano, potem je pa tisto odložil, pa je po svojih besedah povedal, ker češ, da bo nadgradil, pa je vse podrl. Ne, ja. Ne vem, kaj je. Mi bomo imeli predsednika Pahorja še 7 let. Ja, lej, zdaj sem, ker sem že govoril o optimizmu, jaz se ne bi udal takoj. Ja. Okay. Pazi, ne, pazi, za kaj gre? Lej. Namreč, mi smo navajeni, govorice ena na ena in držala je učinek in pa tudi ideološko smo že tako ustrojeni, da nam v zadnjih 20 letih nam je vedno lahko podtaknil nekdo temo, s katero je potem zadoljeval popolnoma druge cilje. Ne? A veš, če se spomniš, takrat se spomnim, kada smo se morali pogovarjati o partizanih in domobrancih, smo se naučili vedno prijeti se za denarnico, ker je nekdo kradil. Ne? Ko smo se pogovarjali o nacionalnem interesu, ki je konc koncev legitimna razprava, ne? Ja. Je v resnic potem šrotarija naredila en ja. Pivovod, ne, ja. Ki se je ja. Stekal v Črno morje. Recimo, ne, oziroma v neko družbo, katere ime sem že pozabil. Ne, pa je... Ja, no in zdaj sem zelo nervozen ta trenutek, prav zaradi tega, ker sem dobil pač prošnjo, da napišem uvodni komentar v delo, jutrišnje, ne? Ja. O splavu in o teh zadevah, ki so se dogajale na trgu, ne? Prešernem trgu. Ti povem, da sem resno živčan in jezen, ne? Prvo, kar je, jaz do splava pač ne morem imeti nekega načelno pozitivnega odnosa. To so težka vprašanja, življenje, smrt, a veš, rojstvo in tako naprej. Ja. In mi gre strašno na živce, da mi zdaj enih 5 mulcev z nekega zavoda, ne? Podtakne spet neko življenjsko, a veš, to so res težka civilizacijska vprašanja, kjer ni enoznačnih odgovorov. Ne? Mislim, in sploh ne bom ta trenutek šel v to debato, ne? A veš, da bi kategorično rekel, to je tako, ne? Ker tisto vidim pa vzadnji kot družbeno pokvarjen lik, ne? Tist, ki sem že intelektualno, ko ne rečem pokvarjen, pa natančno vidim, kaj počnejo. Ne? Isto kot na Poljskem. Ne? A veš, za prodor, ali pa na Mačarskem, ne? Za prodor desnih strank, ali pa tistih populističnih strank, ki hoče v bistvu standarde demokracije in pa standarde modernosti ukinjati, ali pa bistveno zmanjševati, pa preurejati družbo na aktivističnih podlagah, vedno začnejo s tem vprašanjem. Se pravi, na koncu več ni to vprašanje, osrednje vprašanje, ampak je samo paradni konj za kurjenje strasti, na katerih lahko zadovoljuješ pa druge cilje. Potem greš pa gledati tisti zavod, ki je to včeraj počel, ne? Kaj greš gledati pa na spletno stran, pa vidiš trgovinica, ne? Pa vidiš kupite lahko majčko, gor so pa taki napisi, ohranjajte življenje, ne vem, zdaj ne pamet govorim, ampak v tem smislu, ja. Veš, se pravi, so iz tega naredili ja. Najbolj klošnarski in cenjeni biznis, mislim, halo, to pa je greh, ne, da se o tako svetih stvarih, če že pravijo, da so na delu, ne, življenje, smrt, pogovarjajo na tako profan, na tako banalen, na tako krošnjarski način, ne. A veš, in to me vedno zjeza, ko vidim, a veš, da ljudje nobene stvari, ki je načelne narave, več ali pa redko katere še uporabljajo v njihovi debati tako, kot si zaslužijo, da so izdebatirane, a veš, to so konc koncev civilizacijske debate, ampak za potrebo 5 minut, nekaj dni, a znamoš, zažigajo džolije, zažigajo vasi, a veš, lepa sela, lepo gore in tako, a veš, to mi je začel motati in pri tem še in še in še enkrat še opraviti šolstvo, ne. Se pravi, če ima šola, ker je v bistvu
To boš ti boljš vedel, ko si sociolog. Šola je verjetno najpomembnejši socializacijski moment našega življenja. Ne? Ali pa ideološki aparat, ali pa kako ga imenuješ. Ja. Tako ne. A veš, in s tem, a veš, če ti javno šolo postaviš na neka izhodišča, ki so veljavna, taka, ki so civilizacijsko akreditirana, če tako rečemo, v najširšem vzorcu civilizacije. Ne? Zato pa imamo še zmeraj humanizem, pa renesanso, pa razsvetljenstvo. Ne? Če na te vzorce postavimo, potem smemo upati, da bomo imeli izhodišča za kvalitetno družbo postavljena. Ne? Če pa začnemo te standarde podirati in jih v bistvu selektivno reorganizirati, malo v privatni sektor, malo v utilitarni sektor, malo pa v gazelce, ki bodo na koncu futrale fabrike, zato da bodo te tovarne potem dodajale dobiček lastniku in tako naprej. Ne? Pa smo pa v neki razsuti debati. Ti si nic, ne? Mislim, ja. Prve so v steral pete vsi metalurgijo študirati. Jaz sem iz Bohinja. In sem zelo ponosen Bohinc, ampak raven sem pa na Jesenicah in sem zelo ponosen Jeseničan, ponos je pa za bedake, ne? Ampak resnično sem celo resno mislil, ampak se pa spomni tega, kar si rekel. Ja? Takrat je bila v nekih časih, ne? je bila ta debata usmerjena v to praktično ideologijo, pojdite študirati metalurgijo, tukaj je tovarna, bomo rabili veliko metalurgov, no? Pa si danes spet pogledati, ne? Na tistem ponosnem dimniku stoji Interšpar reklama pa. Ne vem, kaj že, neka trgovina, pa tako, ne. Mislim, verjetno je na Jesenicah danes več heavy metalcev v smislu subkulture, ja. kot pa metalcev v smislu profesije. Ja, tako je, ne. Mislim, ki, ja. Dobro, se je klarna. Pa pazi, to je bila Cojzovska zgodba že pred tem. Je klarna, da se razumemo. Ne? Je klarna na Javorniku in tako naprej, ampak se ni to bistvo, se tudi delajo kvalitetno jeklo in so tudi fajn ljudje in tam je tudi toliko in toliko različnih ljudi in, ne vem, Jesenice so meni sploh zelo zanimivo mesto, izjemno zanimivo mesto. Ne samo to, da je rojstno, tudi tako, ne, mi je zanimivo, veš, ta Gornjesavska dolina, rad jo imam, celo če hočeš, ne. Ampak temeljno sporočilo je bilo pa napačno, ne. Napačno je bilo pač zato, ne. Ne moreš ti zdaj cel kraj preurediti zato, da bo tovarna funkcionirala, ne. Na koncu pa propade, ne. A veš, vednost je vedno več kot samo ta utilitarnost vsakdanjega dne, seveda na drugi strani, pa logično, ne. Da človek mora kazati tudi svojo prilagodljivost v preživljanju, ampak to sta dva para čevljev. Če se greš ti učiti jezike, še ni rečen, da se jih greš učiti zato, da jih boš jutri uporabljal za svojo službo. Ne? Če ti v službi delaš zato, da boš denar zaslužil, ni rečen, da ne smeš nečesa, da se ne smeš učiti klavirja, ne? In tako naprej. Veš? To so, a veš, in hkrati, veš, recimo, takole pogledajva, ne? Ljudje danes v časopisih, zdaj ne smejo časopise govoriti, ker pač delava pri časopisih, ampak recimo rešujejo sudoku, križanke in tako naprej. Zakaj? Zato, da si bistrijo pamet možgane in tako naprej, njihove reakcije možganske. Ne? A veš, strokovnjaki so ugotovili, da če ti igraš glasbeni instrument, a ne, si življenje podaljšal na pamet, govorim za 5 let, zaradi tega, ker možganske funkcije s tem ohranjaš pri življenju. Isto velja, če pri učenju jezikov. Če se učiš jezike, si podaljšaš življenje z vsakim jezikom menda za 5 let. A ne. In to je isto, kot če rešuješ križanke. S tem, da se križanka s tem, ki jo rešeš, konča, jezik, tečaj jezika ali pa ura jezika se pa v bistvu zloži v vrsto naslednjih in na koncu znaš jezik. Ne. Ma nek smiseln, a veš, redosled. Ali pa tudi recimo, igranje šaha samo po sebi, tle se moram posuditi s pepelom, v šahu sem bil vedno slab. Ne vem, kateri kompleksi so me držali na vajetih, tako to je še naloga, ki jo moram izpolniti. Ti kot ste antikomunist, ne, si po mojem bil do šaha zadržan zaradi tega, ker so Sovjeti bili vedno močni v tem. Ej, nezavedne, lovke so strašna stvar. Po mojem je to, ne, ja. Vpliv Bobija Fischerja je bil pa prešibak. Kasparov je, no, ampak zdaj je Kasparov. Lej, Kasparov kritik, je, ne, seveda, ne, seveda je. Ne. Ej, bom, ja. Ok, zdaj si me spodbudil, da je prišel čas, ko se moram začeti ukvarjati s šahom. Greva midva nazaj k začetku. Univerza in angleščina. Univerza in angleščina, veš, je tako, ne. Veš, tudi na teh rednih univerzah, ki visokomiselnih, na megalopsihičnih univerzah, recimo v fakultetah, ki učijo visoke stvari in tako naprej, no, pa se upiš pa nared magisterija ali pa ne vem kaj, pa boš videl, kaj te bo 10 jurjev koštal, ne. Veš, skratka, danes je postalo vse plačljivo in v tem smislu je včasih razmišljal, da je bolj pošteno v Ameriki, ne, ker položiš pol milijona, narediš in potem, a veš, je stvar načista. Tukaj pa govorimo o javnem šolstvu, zraven ga pa plačujemo, ne. Ali pa postavljajo tako nizke kvote za vpis, ne, da noter prijo samo odličnjaki vsi ostali, ne, mora pa plačati po 3000 evrov na mesec. Sem slišal za neko fakulteto ima tako 4800 evrov za letnike. Mislim, to so že orang biznisi, ne. Ja. To je orang biznis, ne. Hkrati, veš, pa ljudem podeli papire. Angleščina, jel, ne?
Je kukar postavila, angliščina bo se dejstvo. Ne? Tako predpis pravi, čakaj, tako, ne, pa tle pa predpiš... Ne, pojva najprej v slovenske obveznosti do Erasmusa. Pojva v slovenske obveznosti do Erasmusa. Ne, to nima veze z Erasmusom. Ne? Nima? Ne. Ne, pa gre tako, ne. Študijske programe ali dele študijskih programov, če pri njihovem izvajanju sodelujejo gostujoči visokošolski učitelji iz tujine. Ja, ne. Ja, ne. Super, mislim, jaz sem bil vesel, ne, ker sem poslušal... učitelje iz inozemstva. Ne? Ja. Ampak potem je pa naprej stavk. Ne? Ali če se vanje upiše večje število tujih študentov? Tis, kar tako, mene bega, ne? Veš, kje se začne večje število tujih študentov? Ne? Ne? Recimo, ko sem jaz v dobro, šolo hodil... Berimo sobotno prilogo, že bot, ne? Pisatelj. Ja. Je o tem napisal lepo. Ne? Tako, ja. Veš, ena lukna je. Ne? Veš, ja. Ko sem jaz hodil v šolo, ne? Mislim, tam je bilo določeno število tujih študentov tudi v našem letniku, ne? Jaz bi sem prišli iz Cipra, pa kaj pa vem ske, ne? Uh-huh. Dej, ali je kriterij petih študentov v letniku, oziroma, ali je empiričen podatek, da je v letniku pet tujih študentov, tak, da to že omogoča, da zadeva teče v angleščini ali ne? Ne? Oziroma, kje se začne, ne, to večje število tujih študentov? Ne? Tako se mi zdi, ne, da ob vsem dolžnem spoštovanju, veš, da je univerza in tudi ministrstvo za šolstvo sklenilo ta zakon peljati po rednem postopku, ne, kar omogoča večmesečno javno razpravo. Ne. Tle, ne, na neki točki, pa potem... Sam, ali mene že samo osrediščenje tega vprašanja moti. Ne. Jaz se spominjam, ko sem bil še tik študent, ko sem bil na teli filozofski fakulteti za upisal magisterij, dobil vabilo, da grem na neko, to se pravi, smo imeli neka povprečja in tako naprej, in so nas na vabilo, so nas skautali, regrutirali iz neke multikorporacije svetovalne finančne hiše, kjer bi nas prevzeli, izšolali, zasul za denarjem, naredili tako rekoč za svetovne, tako rekoč, uradnike, ne? Mislim, pri zasebne, pač te nam povedal, katera firma nima smisla. Minimalni standard tvojega, oseben standard v tem, ki zastopaš, kad delaš pri taki firmi, je pa najmanj Mercedes znamke TNT. Ne? In pogovoren jezik ti je bil od prvega trenutka angleščina, od prvega trenutka. Ne? Ampak na koncu nihče ni bil izbran, ampak pa smo izvedeli, da pravzaprav ne samo, da nismo bili izbrani zaradi angleščine ali pa zaradi načina komuniciranja, ampak zato, ker preprosto, recimo, smo prišli v belih nogavicah, ne, veš, tist, ker se ne spodobi, veš, da kažeš neko svojo lastno osebnost, ampak se moraš prilagoditi uniformi, ne, se pravi, moraš Mercedese, nositi moraš črno obleko in tako naprej, in če že v izhodišču prišliš v belih nogavicah in v bistvu v nekih barvitih čevljih, ne, si out, ne. Se pravi, ta občutek za individualnost, za različnost, veš, za tisto, kar v bistvu človeka dela človeka, zastopaš je po mojem mnenju pravi način debate, tudi pri tem ne angleščina, ne slovenščina, ampak v bistvu vsebina, kaj počneš. Ne? Na koncu nisi zato, ker si dobro ali pa slabo angleščino govoril, zato, ker smo napačne nogavice. Ne? A veš, in, če grem nazaj iz te metafore, na koncu koncu zato pa tebe nekaj kvalificira zaradi vednosti, ne zaradi tega, ker ti dobro ali pa slabo angleško govoriš, ali pa zato, ker se pogovarjaš ali pa študiraš v angleščini ali pa slovenščini. Verjetno te bo na koncu, če boš ti naredil medicinsko fakulteto in se kvalificiral, ne vem, kot ne vem, srčni, možganski, kakršen koli kirurg, bo odločil, kako v roki držiš skalpel, ne, v katerem jeziku. Ne? Se boš zraven pogovarjal, domnevam, ne? Ja, pa latinsko moraš znati. Latinsko moraš pa itak znati, seveda, zato, ja. Ker neke sorte esperanto, ampak to niso ali pozicije, ampak so in pozicije, to hočem povedati. Če ti govoriš slovensko in angleško, je verjetno boljš postavljena dilema, kot če govoriš ali slovensko ali angleško. Ne? Bolj pa se bojim za to, da si bodo nekateri ljudje, ki ne znajo angleško, a veš, in ne znajo niti svoje vednosti ne obladajo, postavili spomenike, da drug blis ne bo mogel priti, se pravi, da se bodo izognili kakršnikoli konkurenci. To pa je druga nevarnost, a ni to tako? Ja. To je pa plot, pa, ne? Ja. To je pa predalček, vrtiček, ja. Ja. Nivica. Tako. Čak, zdaj zanima, kaj so se zmenila. Prepustiva gledalca, ne? Vse sve se zmenila. Hvala lepa. Hvala lepa nazaj.